Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljubi moj sveti Gerald. Pravzaprav ne morem prižgati televizije in se s pomočjo daljinca in hitrih prstkov sprehoditi skozi breštevilne kanale, ki jih plačujem in ki so mi bili usiljeni samo zato, ker bi rad kdaj pa kdaj pogledal kakšno športno tekmo, poročila in ker potrebujem internet, da ne bi katerokoli uro dneva ali noči na enem od teh odvečnih kanalov vrteli katero od različic sanskega moškega. Nekoliko osramočen moram sedaj seveda priznati, da vem, kakšne vrste oddaja to je. Ampak kako naj ne bi vedel, ko pa, kot sem že povedal, ta sanski moški kraljuje na vseh kanalih in me, če ne drugače, nadleguje med reklamnim blokom ob polčasu. In seveda se sedaj, ljubi moj sveti Gerald, sprašuješ, zakaj ti to sploh govorim? A tvoj življenjepis se vendarle bere kot reklama za sanskega moškega. Premožen, iz ugledne družine, plemiškega rodu, podkovan v umetnosti, slovstvu, znanosti in viteških spretnostih. In potem za pridih solzave romantike in da ne pade dramaturška napetost, še usodna bolezen. Ne dvomim, da bi bil uspešen na izboru za oddajo na kateremkoli kanalu in da bi bolj ali manj mlade dame v vrsti stale in čakale na vrtnico iz tvojih rok, ki bi jih popeljal v naslednji krog in morda vse do končnega cilja sanske poroke. Oprosti, ker se nekoliko provokativno in neslano šalim na tvoj račun, ko vendar vem, da te ženske niso zanimale. In s tem seveda nočem reči, da si bil kako drugače in nenavadno usmerjen, se te tudi moški niso zanimali. Oziroma so te zanimali tako moški kot ženske, vendar zgolj zato, ker si se zanimal za vse ljudi, v prvi vrsti za svojega bližnjega. In v tem pogledu si bil že nenavadno usmerjen, kot pravzaprav mora biti nenavadno usmerjen sleherni kristjan, ki ni od tega sveta, čeprav mu pripada in ga zato svet ne sprejme. Izobražen, kot so bili v tvojih časih le duhovniki, si živel, kot so v tvojih časih živeli le redovniki, si vendar vse svoje življenje bil in ostal laik. Za razliko od sanskih bon vivanov današnjih dni, ki se hvalijo z ljubezenskimi avanturami, spotovanji in razsipnim življenjem, si ti vso svojo ljubezen usmeril k Bogu, veliko romal in živel, kar se da skromno. Zgodovina ti je nadela ime svetniški vitez in obojega nam danes manjka, tako svetništva kot viteštva. Ljubi moj sveti Gerald, obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas, da bomo nekoč prejeli vrtnice iz božjih rok, se uvrstili v naslednji krog in prišli na sansko nebeško svatbo. Gregor.